Tere, veš, kaj je to meja? Ne. Kaj se ti pa zdi, da bi lahko bilo? Kamen. Kamen je meja? Ja. Točno. Res? Ja. A je voda meja? Ja. Morje meja? Ja. A misliš, da vejo ptice, kaj je meja? Ne. Kako pa ti veš, kaj je meja? Ja, ker sem človek.